11. november, ko godujejo Martini, je nedvomno eden najbolj priljubljenih praznikov v Sloveniji. Martinovanje kot praznik vina je morda že dobilo označbo, da gre zgolj za druženje s prijatelji ob glasbi, kjer prihaja tudi do prekomernega uživanja alkohola. Vsekakor Zavod za turizem Maribor Pohorje stremi k temu, da se pije nekih zmernih količinah, da se jih degustira. Tudi v hiši Stare trte se izvajajo degustacije oziroma te zadeve, da torej nekako hočemo povečati kulturo pitja vina in tudi martinovanje ne gledamo na to, da bi zdaj to masovno pridite. Seveda, normalno, da se ljudje se sprostijo, se družijo, podružijo, eni mogoče malo pregloboko pogledajo v kozarec, drugi pa spet ne, ampak v vseh teh letih ni bilo nekih večjih problemov, tako da nekako ljudje vejo, da se pije v zmernih količinah in da je vino le tisto neko tako zdravilo, bi rekel, ki ni samo za piti in pa da se potem res napiješ, ampak da se malo mogoče to podegustira, da se malo pomeniš in podružiš. Martinovanje v Mariboru je največje enodnevno javno martinovanje na prostem v Sloveniji, ko se v štajerski prestolnici zbere tudi do 20.000 obiskovalcev iz Slovenije in tujine. V soboto na Martinovo pa se bo zaključil tudi 17. festival Stare trte, ki se je pričel že v oktobru. Pričetek je bil tistega daljnega 1. oktobra z trgatvijo Stare trte, najstarejše trte na svetu, in pa se zdaj zaključuje v soboto z 11. torej za 34. martinovanjem na trgu Leona Štuklja. Vmes se je zgodilo, bom rekel, kar nekaj dogodkov, tako na prostem kot v hiši Stare trte z temi vinskimi dueli, ki smo jih poimenovali tako, torej da so se nekako predstavljali in tujci in Slovenci, torej domačini v enem večeru. Če je Martin oblačen ali meglen, pride zima, voljna kot jesen. Na trgu Leona Štuklja bo to soboto, ko je obljubljeno lepo vreme, nekaj sonca in nekaj oblakov brez padavin, zagotovo pestro dogajanje. Ob 11. uri in 11 minut se vse skupaj prične z malo pihalno godbo Novi Vrtovi Štajerci, sledijo potem okoli 2. ure krst mošta, ki se bo potem tam malo pred 3. uro spremenil v vino, potem pa nas čaka nastopi ansambla Čuki in pa ansambla Gadi, vse do 22. ure bo možno degustirati vina. Imamo 54 ponudnikov, od tega je tam 42 vinogradnikov, vinotočev oziroma izletniških turističnih kmetij, preostali so pa potem gostinci, ki nam nudijo neki suport k vsem tem recimo vinu, da nam nekako popestrijo. Vsekakor pa stremimo k temu, da imamo štajersko kulinariko, seveda tudi štajerska vina. Kakorkoli se že posvetimo spominu na svetega Martina, je pomembno, da ne pozabimo na globlji pomen praznika, ki izvira iz dejanj tega dobrosrčnega moža. Zahvala za obilje v življenju ter pomoč drugim.